Danes bom stek pripravil z Anova Precision kukarjem, oziroma, to je pač ime modela, sui tehnika. Se pravi, tale palca, tale škatla je, kuhalnik, škatle z Ikeje, navrtana lukna, tipi topi. Stale tole, mogoče 2-3 evre. Original je pa mislim, da 40-50 evrov. Ok, sicer je bolj izoliran, ampak believe me, it's good. Ok, ta naprava komunicira preko Bluetootha pa Wi-Fi-a. Se pravi, jaz v aplikaciji Anova izberem recept, ki je velik. Lahko pa tudi na roke naštimam temperaturo. Se pravi, tole je trenutna. Tole je želena za steak, bo 53,5. Da bo mečken pod medium rare, ker gre pol še na polno za barvo. In pa čas. To lahko vse naštimaš preko tele naprave, preko prikazovalnika s temi gumbi. Bolj na izi je pa to prek Apple vse vštimati. Poleg tega imaš pol v Apple kar recepte, ki si ga lahko izbereš, prilagodiš. Imaš tudi postopke, pol za preza, pol za začint, kakorkoli. In preko Apple štartaš. Se pravi, voda se greje na primerno temperaturo. Preko piska te potem na telefonu po notification obvesti, da je pripravljeno za kuho. Danes gre noter ta ramstek, kupljena in kje. Ok, in pa preko recepta tudi odmer čas, koliko časa se mora to pacati. Zdaj za steke je urco priporočen vsaj najbolj dve. Deluje pa to tako, voda se segreje na željeno temperaturo in potem je vakumsko zapakiran izdelek. Od roba do roba na želeni temperaturi. Se pravi, središčna temperatura je po celem kosu enaka. Zdaj ta zadeva, ko pride ven z vode, obupno zgleda. Res obupno tak kuhan, tak sivo. Nečkaj apetitlih. Tako da se pol seveda vrže to na polno. Minutko, dve na vsaki stran. Tuk, da dobi skorico lepo barvo, malo še z maslom, pobejstamo, kak česniček not, rožmarin. In je to to. Pa se pa je. Se pravi, super, ker lahko nadaljavo to delaš, spružiš nadaljavo, ki si naprimer pa štima, aha, čez uro rabim tole, čez uro rabim tole, kuhaš lahko s telimi, suvi mašinami, nideni, jajca, meso, zelenavo, sladice, mislim, res. In finta v tem, ja, da je vedno kuhano, pečeno, točno tako, ko mora biti. Temperatura je v nulo. Enkrat sem testiral s jajci kuhanimi. Ene peče sverzi imaš in si zbereš pol. Kar ti štima. In je vedno isto, vedno. Niti so vod, ni važen, koliko ima voda temperature, koliko sam delaš, ni važen, a je jajci sladili in kar je na sobni temperatur, ni važen, koliko je velik. Nič ni treba tuhtati. Res ne rem za budal. Pa za kamut. Tako da jaz znam zelo tole zalaufam, dve stopine se moraš segret. Pohne pa nekaj delati. Za kompom imam nekaj manj štala imam na serveri, ki bo mi tako poštimo zelo. Medtem se bo pa tole kuhalo. Potem pa na polno. Pa bo pečeno manj rukole zraven. Eto to, ne rabimo nobene druge priloge, nobenih ohajo. Ajde, štartimo. Jaz bom zelo kar na roke štartil, ko sem videla suvi. Se pravi, na 48,2 je trenutno. Iščemo 53,5, potem gre noter, pa nastavim tole na 2 uri. Ker naj laufa, se smo bliz. Tudi smo. 49,45. Dobar, bo. Še malo pa dam noter. Evo, velika zapisko. Tole je bilo minutko. Pa si se grel še iz tisi. Sem pa noter toplo vodo naredil prej. Uče. Pozabil sem še, veš pa dam jaz. Obtežilnik. Da to naplava. Kaj sem že delal? Ponovat kak lončka, pa se dobro, je potopljen.
Rečem pa gor kak kavno šaličko oziroma kavn kružničik. Ok. Ljurci. To bo zadrževalo temperaturo na 33,5, zdaj je trenutno na 36, mogoče bo še za na 0,7 rasi, to pa zato, ker pojača temperaturo, ko daš hladni izdelek noter, pa imajo sledi vodo in potem to takoj imajo pojača, da doseže tisto temperaturo, ki želimo. To je v našem primeru, zdaj je trenutno 53,5. Ba. A ja, sedemo kako z zeliščnim maslom, ne? Sam se ga lahko lotiš, pa doma narediš. Vzameš obično maslo v eno posodico, potem pa zelišča, pa začim bi poželi. Pri nas se da kak drobnak obvezno. To premešaš, potem daš pa na stretch folijo, zviješ v take lušne basike, na koncu zviješ kot bombonček, enega v hladilnik, tale pa zmrzovalnik, pa imaš, kaj teda, čak kazanje. Evo, tako da to zgleda. Ustreč folij, zavit, preš, odrežeš, kukar rabš. In tole pač lušenku za en kos, eno rezino dati na steg, da se to lepo stopi. Priporočam. 2 hours later. Tole malo na men, se malo zapalil, te pa firto gor, čekt, na pa, paksija, udiši. Malo česnečko. Po je primer za bejstati. Vrede, da nam bo preveč središne. Še malo po basement, ki je tu ključen. Pa dovolj dobno. Je pa počit. In med tem, ko počiva, damo maslo gor. Takole dve šnitke. Zato lepo prestopi. Da vidim, na koliko smo. Ja, 54. 54 stopin, idealka. A ja, pa da bi ne bi kjer fuj kri. To ni kri. To je tekočina z mesa povezana z neko snovjo, ki nikoli ne zapomne, kako se reče, ampak bom napisal tlele. In to je to. Je za jest. Odlično. A jaz ne bom tega jedel. Da mi malo tatarca na to osnovaš. Približno ni skos mesa. Sam je tatarski biftek sro, tole pa na 54. In pa obvezno solni cvet, če ga nimaš, navadno sol, drugače pa ne tega le šparati. Zato ga ni škoda. Pa še en detalj. Malo ljunga ulička.
Evo ga, začire pa kostanjček. Pa tolem pogledal, kaj je to? Final Cut Pro 11, predstavito, je to kaj novega? Mislim, to je že prav od zuni, sploh nisem vedel. Ok, pogledal. Ja. Mislim, da sem popravil včerajšnjo napako. Ne, sem jo, ne vidim. Pol urce na žaro, ali pa še kako minuto meni. Vmes sem malo ventilacijo, pihanje zmanjšil. No, to je to. Tale bi bil pa všeč mojih hčerk. Ga bo dobila naslednjič. O, carska.